Letos pripravimo povezovalno predstavo, ki bo tekla skozi cel teden. Tema je ljubezenska. V bistvu gre za barvo ljubezni, koliko je na trenutke topla, se pravi, to bo simboliziral ogen, in na trenutke hladna, to bo simboliziral led. In ta tematika se bo vlekla skozi cel teden, vključevali bomo razne vrhovce ognja, mojstra oblikovanja ljudu, ulične gledališnike iz Celja, tudi neki gosti iz Ljubljane, pa v bistvu neki tudi amaterskih igralcev iz drugih skupin.